Naša proizvodnja je usmerjena torej v ekološki način proizvodnje in tudi uporabljamo same stare in enostavne enostavna orodja za proizvodnjo, kot se vidi, ni nobene industrije, tako da vse, kar se počne z starimi orodji, kot so uporabljale naše babice in sama proizvodnja poteka izključno ročno. Zdaj pa se nahajamo v zorilnici, to je v bistvu zadnji prostor v procesu proizvodnje večinskih izdelkov. Kot vidite, tudi zadnji del je izključno naraven, nobenih komor, vse so na stari način, salame, klobase visijo na stojalih in vsi izdelki so naravno sušeni, zorjeni na zraku in tudi sušeni. Imamo salame, klobase, pancete, pršuti. Vsi izdelki so ekološko proizvedeni, tudi sama surovina, ki je ekološka, torej če lahko povzamem, divjačina, ki jo uporabljamo, je izključno naravna. Svinjina, ki se dodaja izdelkom, je iz ekološke reje, to pomeni brez kakršnih koli dodatkov. In tudi vse začimbe, ki se uporabljajo v sami proizvodnji, so iz ekološke pridelave. Vse surovine imajo vse potrebne certifikate. Glavna prednost divjačinskih izdelkov, poleg tega, da so proizvedeni na ekološki in izključno naravni način, pa je tudi ta, da je glede na to, da je divjačina naravna, se prosto giblje, ima izbira hrano in je to posledično tudi veliko, veliko manj mastna. Sušeni oziroma dimljeni izključno naravno. Nahajamo se v naši naravni prekajevalnici. Kot vidite, je narejen enostaven tunel za prekajevanje z bukovimi drvmi. Drva so potrebna, da so zelo kvalitetna. Izdelki se obešijo pod strop. V kurišču se zakuri ogenj in iz vsake strani kurišča potem dim počasi leze proti salamam, tam na vsaki strani je dimnik, da se lepo dim vzpenja po salamah, da se enakomerno prekadijo. Tiste, ki vas mogoče zanima, bolj podrobna naša proizvodnja in predelava ekoloških divjačinskih izdelkov, vljudno vabljeni v našo proizvodnjo in trgovino v Ivančni Gorici. Lahko pa si na spletu poiščete kontakte in kontaktne številke, kjer se lahko dogovorimo tudi za kakšno manjšo degustacijo, pogostitev in predstavitev naše proizvodnje.